toča, nesreča, nepreviden sosed na parkirišču, vse to ima lahko neprijetne posledice za vaše vozilo. Zato smo tu mi, ki kvalitetno in hitro vaše vozilo popravimo, saj imamo pogodbo z vsemi večjimi zavarovalnicami, za katere kvalitetno izvajamo popravila vašega vozila. Če hočete uveljavljati avtomobilsko zavarovanje kaska, poškodovanega ali karamboliranega vozila, vam svetujemo, da pridete naravnost k nam. Popravilo poškodbe toče je vedno v rokah strokovno usposobljenih kleparjev, ki pri svojem delu uporabljajo le najsodobnejše postopke in orodja. Obiščite naše poslovalnice Porsche Interauta ter si zagotovite izkušnjo vrhunske mobilnosti. Saj za vas izvajamo kleparsko-ličarska popravila, popravila toče z izkušenimi sodelavci. Za vse znamke Volkswagen, Audi, Seat, Škoda in Porsche. Vljudno vabljeni v naše poslovalnice.